Opaznem taboru tekaškega smučarskega kluba Logatec, z mano Rok Tršan, zraven trener. Po približni oceni, Rok, si verjetno državni prvak, ni še rezultatov. Kakšen je tvoj občutek? Občutek je govoril, mislim, zdaj se vračam po poškodbi, to je bila v bistvu ena dirka v tem sklopu povratka. Jaz sem zadovoljen, v bistvu sem skozi, lahko en ritem štarta šel, pa v bistvu sem nedal smoči, da sem lahko še na koncu stopnjeval. V bistvu sam rezultat, mislim, se je fajn, če zmagaš, ampak je bilo to, da lahko spet dirkam normalno. Še kakšen mesec nazaj sem še tekel težko, ampak zdaj sem skozi motiviran, da se vrnem in zdaj mi je rad. Da za naslednjo sezono bom lahko začel normalno začetka. Rok, znan si kot specialist za državno prvenstvo, državni naslovi so verjetno tam pri številki 17-18. Ja, mislim, da je ta jaz biatlonsko in zdaj, če bo danes res, jaz 17, ja. V redu je, ne. Se z državno prvenstvo posebej motiviraš, ali je to trener Tomo Tomaš Uršič tist, mislim, da je fajn, da tudi prideš na domačo tekmo, ker klub ti v mlajših letih da veliko in pol na koncu, ko nisi več v klubu, ko si bil za reprezentanco, vsem lahko vsaj malo vrneš v klubu za tisto, kar ti je dal v mlajših letih. Še kakšna besedica dve o takih pogojih dežuje, kako je tekmovat za tiste, ki ne poznajo teka v dežju? Ja, je mečkan težje, ampak mislim, jaz vse isto, drugače pa ja, nekaj težji pogoji so mehen, nam se muče, mislim, mehen nam dresijo, mehen bolj se treba matrati, ampak potem je to treba taktiko prilagoditi pa vse, ampak nekaj pa so vredi. Prav, čestitke, hvala.